Schimmelbalkone. Ja. Ja, dann würde ich es suicide. Tu dir das. Čeprav če je moral suicide risati, pa je posredno si narisal gun in mouth ali nekaj tajega. Čekaj. Vem, če se glih ponovadi ta beseda uporablja za ljudi. Pa sej se. Dobre, market Tega pa ne, te vedno. That is all I need to draw. Mega. Skončal sem level, ne briga me, če sem zdaj izgubil tak 300 točk. Aaaaaah! Bravo, Dom. O, Gašper, zdaj si pa videl. O, super, odlično. Čudo se. Se ne vem, če bo Gašper to ugotovil, ampak...